Včeraj je bila v Laškem tudi uradna otvoritev novozgrajenega mostu čez Savinjo v Marija Gradcu, ki se je poleg župana udeležil tudi minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. Spomnimo, da smo o 123 metrov dolgi investiciji že poročali, ko je bil most odprt za splošno javnost. Minister pa je ob obisku poudaril, da bo most nudil kvalitetno in trajnostno prometno rešitev, ki bo pripomogla k večji povezljivosti, mobilnosti prebivalcev, hkrati pa bo razbremenil staro mestno jedro, saj je nanj preusmirjen ves tranzitni promet. Naloga države je, da absolutno zagotavlja dobro cestno povezljivost, urejeno infrastrukturo, bodi se to cestna ali pa železniška. Zakaj? Zaradi lažje mobilnosti prebivalcev, kot prvič, zaradi tega, da ljudje ostajajo na podeželju, v teh lepih krajih, ne pa da se izseljujejo v mestna središča, in kot drugič, tudi za zagotavljanje kakovosti bivanja ljudi. In tretjič, razvoj gospodarstva nam pomaga zagotavljanje primarne infrastrukture. In to gre z roko v roki, se pravi, da imajo tudi ljudje delovna mesta tam, kjer živijo. Se pravi, tam, kamor so, ne pa da se izseljujejo. Minister je kot pomembno dejavnost izpostavil tudi trajno mobilnost, ki bo v prihodnosti še potrebno nameniti kar nekaj pozornosti. Ljudje bojo vlak uporabljali, če bo bil letal cenovno ugoden, ekonomičen in če bo bil privlačen. Ne? Če pridemo na ene stare vlake in se celo večnost vozimo iz Laškega odselja, potem pač se ga ne bo porabljal. Tako da moj cilj je, da naredimo železniško infrastrukturo, da jo spremenimo iz muzeja v sodobno železniško infrastrukturo in da dobimo čim več novih vlakov. In to bo pomenilo, da se bo ljudje odločili za to obliko trajne mobilnosti, ki je okolju bolj prijazna. Mostu pa se je skupaj s krajani razveselil tudi župan Franc Dolšek. Ja, za lokalno skupnost ogromno pomeni. Prvo je razbremenitev starega mestnega jedra z kamionskim prometom, druga je dostopnost naše občine tudi z te strani proti krajnim skupnostim Marija Gradec, Šentrupert in Vrh nad Laškim, kar v veliki meri pomeni tudi razvoj tega dela naše občine, tako na gospodarskem kot tudi turističnem področju. In skratka, ideja iz 80 let je tudi zdaj nekako zaživela in predvideli smo res lep objekt čez Savinjo. Še bolj smo pa veseli, da imamo tudi nov podvoz pod železniško progo kot tako in da se v sklopu sanacije železniške proge Celje Zidani most ob ukinitvi treh nivojskih prehodov tudi ta investicija zgodila. Ja, v bistvu občina Laško je pripravila OPPN in ga sprejela tudi 3 mesece pred pričetkom, eventualnim pričetkom oziroma podpisom pogodbe med državo in pa izvajalci in tako da se je v bistvu nam časovno izredno poklopil. Brez OPPN pa verjetno tudi tega projekta ne je bilo, ker glede na prostorske akte, ki jih bi bilo potrebno urediti, bi praktično bilo bistveno premalo časa za ureditev tega dela. Most pa tudi ni edina investicija, ki bo v zadnjem času pomembno vplivala k razvoju in napredku v naši občini. Ja, v tem trenutku gre v koncu tudi investicija v sklopu te železniške infrastrukture v Rimski Toplicah, kjer je končan praktično nov podhod z deviacijami. V naslednjem mesecu oziroma v začetku septembra pa se v bistvu prične z gradno novo krožišče v centru Laškega. Spremljevalni program otvoritve so tudi tokrat popestrile Mažorete Laško ob spremljavi vaške godbe Vrh nad Laškim, ki so investicijo pospremile na pot za lažji nadaljni razvoj naše občine, za katero želimo, da v prihodnosti kvalitetno pripomore k izboljšanju kakovosti življenja prebivalcev našega zelenega mesta ob Savinji. Vaša spletna lokalna televizija TV Laško.